Povezala bo namreč pred več leti zgrajeno cesto do krožišča pri Sekopu s cestno povezavo Črnomelj-Vinica pri nekdanjem Belsadu. Delajo, dosti hitro delajo in verjamem, da bomo ujeli vse roke, da bo to narejeno tako, kot je bilo predvideno do konec 2014. Kljub se vemo, da je še velik poseg, da gre za most čez Dubličico. V teh dneh se že pripravljajo na njegovo gradnjo in pospešeno gradijo cestno povezavo od obvoznice proti središču Črnomlja. Kdor bo hotel, da ne bo se pelal čez cel Črnomelj, bo šel na obvoznico in potem nazaj, se pravi v staro mestno jedro, brez problema, da ne dela zastoje oziroma da se izogne gneči. Nadaljevala pa se bo tudi pred leti začeta gradnja priključka na obvoznico pri Kotlovnici na Čardaku. Drevesa so že porušili in zakoličili cesto. Do konca gradnje pa bo treba rešiti še problem parkirišč na Čardaku, pravi županja, zadovoljna, ker bo obvoznica končno rešila prometno zagato v Črnomlju. Dejansko se bo možnost izogniti mestnega jedra, se pravi teh zamaškov, in bo za vseh koncev, če hočete, tudi najbolj gosto naseljeno območje Črnomlja, bo imelo tako hitrejši dostop. Staro mestno jedro, ki bo razbremenjeno prometa, pa bo lahko zaživelo in v njem bo možno pripraviti marsikatero prireditev, dodaja županja.